S kitkom v svet pravljic. Radio Sora poslušate in kot vsak torek ob tem času je zdaj le na Radiu Sora čas za pravljico. Pravlične minute z naslovom S kitkom v svet pravljic pripravljamo skupaj s knjižničarkami Škofjeloške knjižnice Ivana Tavčarja. Danes pa vam bo Anja Pipan povedala pravljico Kaj je najlepše, najmočnejše in najdebelejše. Najdete jo tudi v knjigi Slovenske ljudske pravljice in pripovedke, ki jih je zbrala in priredila Dušica Kunaver. Veliko užitkov ob poslušanju želimo predvsem našim najmlajšim. Živel je bogatin, ki si je po krivem pridobil mnogo denarja, a mu ga še vedno ni bilo dovolj. Tožil je na sodišču nekega reveža, ki je imel samo majhno njivico. Dolgo sta se pravdala za to njivico. Da bi lažje razsodil, jima je sodnik zastavil 3 uganke. Kaj je najlepše, najmočnejše in najdebelejše na zemlji? Ko je prišel domov, je bogatin te uganke povedal svoji ženi. Revež pa je doma imel samo hčer, ker žene ni več imel. Tudi revež je uganke povedal doma. Naslednji dan je sodnik dobil od bogatina odgovor, ki ga je možu svetovala njegova žena. Najlepše je zlato, najmočnejši je lev in najdebelejši je pitan vol. Revež pa je odgovoril tako, kot mu je svetovala njegova hči. Najlepša je zdrava pamet, najmočnejši je spanec, ker vsakega premaga, in najdebelejša je laž, ker je nihče ne more izmeriti. Sodnik se je začudil reveževi modrosti in ga vprašal: Kdo ti je povedal odgovor? Moja hči, je odvrnil revež. Pravdo je dobil revež in bogatin je moral poravnati tudi vse stroške, ki so nastali na sodišču. Jezen je odšel domov, reveža pa je sodnik prosil, naj mu pripelje pokazati hčerko. Naslednji dan je revež pripeljal svojo hčer k sodniku. Lepa in pametna deklica je sodniku tako ugajala, da je poprosil njenega očeta, če mu jo da za ženo. Sprva revež ni verjel, da bi ta gospod vzel za ženo revno deklico, vendar je, ko je videl, da sodnik resno misli, le privolil. Nekaj tednov pozneje so praznovali svatbo. Nekega dne je rekel sodnik svoji ženi: Če bi se zgodilo, da kdo pride k nam, ko mene ne bi bilo doma, se ne smeš z nikomor pogovarjati. Samo povej, da me ni doma. Važno je, da se vsak čim dlje pravda. Nekega dne, ko sodnika ni bilo doma, sta prišla 2 moža, ki sta se že dolgo pravdala in sta zapravdala že skoraj vse svoje premoženje. Sodnikova žena ju je vprašala, zakaj sta prišla. Moža sta ji povedala, da se že več let pravdata zaradi nekaj besed. Pobotajta se raje med seboj, kot da si delata stroške, jima je svetovala sodnikova žena. Moža sta se res sporazumela in skupaj je odšla proti domu. Na poti ju je srečal sodnik. Čudno se mu je zdelo, da se 2 stara sovražnika in prepirljivca tako prijazno pogovarjata med seboj. Vprašal ju je, kaj to pomeni, in moža sta mu vse povedala. Ves besen je sodnik prišel domov. Spravljaš me ob ves zaslužek, je jezno zabrusil svoji ženi. Pojdi, odkoder si prišla. Seboj smeš vzeti le 3 reči. Kar najbolj ljubiš, s čimer se najraje igraš in kar najbolj potrebuješ. Danes boš zadnjič jedla z menoj. Sedla sta k mizi. Sodnik ni opazil, da mu je žena nekaj vrgla v kozarec s pijačo. Takoj po kosilu je trdno zaspal, medtem pa je njegova žena vse pripravila za odhod nazaj k svojemu očetu. S seboj je vzela otroka, moža in denar. Ko se je sodnik prebudil, se je začuden oziral okrog sebe, kje neki je. Zagledal je svojo ženo, ki je sedela pri kolovratu in predla. Zakaj si me pripeljala sem? Jo je jezno vprašal. Vzela sem s seboj, kar najbolj ljubim, s čimer se najraje igram in kar najbolj potrebujem. Tebe najbolj ljubim, z otrokom se najraje igram in denar najbolj potrebujem, je odgovorila žena. Sodnik se je ženo in otrokom vrnil na svoj dom in v miru in ljubezni je družina srečno živela.